Spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Dobar dan, dobri ljudje. Dva izjemna, zelo dobra človeka gostimo tokrat. To sta dolgoletna misionarja v Zambiji, pater Janez Mlakar in pater Stane Rozman, slovenska jezuita. Dobrodošla na programu Slovenske katoliške televizije. Hvala lepa. Ja, hvala lepa za dobrodošljico. Pater Stane, vi ste predlagali pred začetkom snemanja, da bomo v vašem zambijskem jeziku najprej zmolili Oče naš za blagoslov te oddaje našega pogovora. No, pa začnimo. Prosim. Dzinala tate dilamana dilam zimu ojera. Amen. A tate atu mulimamba dzinala noli recedve fumu anu udze kufuna kuanu kucitive monga kumamba choncho pansipano. Muti pace i felero, ciacuda giaru cialero, muti colucire i feso cimo asato, monga i fenso ti a colucire a daniato, musate si e i fem ciniengo, coma muti plumuzze i fe quaso ipa. Amen. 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 Čeprav nisem nič razumel, pa vendar. Bog je vse zastopil. Verjamem, da sta molila Oče naš. Ja, najprej nam povejta, kako sta prišla do misijonskega poklica? Pater Janez Mlakar, vi še niste bili na programu naše televizije. Pater Stane, vi ste pred leti že bili naš gost. Pa vendar danes bomo malo obnovili, vendarle za naše gledalke in gledalce širom Slovenije, da bi se ponovno spomnili na vaju velika misionarja v Zambiji in tudi Malaviju. Ne? Torej, Pater Janez, morda vi začnete. Kako sem prišel do misijonskega poklica, je tudi za mene neverjetna zgodba. Rojen sem, zadnji otrok od 12, 13 sem bil rojen otrok. In velika družina, najmlajši, sem se čutil pomanjkanja svobode. In sem prišel v leta, kjer se mladina ponavadi upira, išče svobodo, neodvisnost. Najstniška leta. Ja, sem hotel ven iz tako imenovane suženjstva, da si pod drugimi stalno, tak imaš, sem imel vtis. In sem komaj čakal, da se osvobodim, da grem stran. Ste hoteli suženjstvo v svobodo božjih otrok, tako, ne? Tako, no in ampak takrat, če nisem bil boh kako božji, sem šel tudi k vojakom, preden sem postal jezuit. In tam sem dobil poklic, ko je bil potresel v Skopju. Kennedy je bil umorjen v Ameriki. In sem pa začel takrat razmišljati, ko sem bil na stalni straži, o smrti. Tudi videl, da je bilo 10 000 mrtvih v Skopju, kjer sem bil za časa potresa. In bil sem pa na straži, pa sem imel čas razmišljati in sem potem rekel, kaj bom jaz zdaj se treba odločiti, kaj bom v življenju izbral. In sem bil prihlajen v bolnici, enkrat nekaj dni sem ležal, pljučnico sem imel, se mi zdi. In tam sem pa tudi imel čas in sem se dal tetovirati tukaj na roko in takrat sem že videl, sem zorelo moje odločitev, da bi postal duhovnik in sem, kaj sem srečni, sem ljubene neumnosti natiskal, se vidi, kelih in... Kelih? Kelih in zdaj to uporabljam, kelih in mašujem vsak dan in to je bilo providencialno, bi rekel. Tako da vi imate zdaj kelih zmeraj pri roki, ne? Tako je. No, in vojaščino sem nehal in kaj pa zdaj se je pa treba odločiti duhovnike in sem imel
kontakt z jezuiti, pater Grošelj je bil v srednje vasi, kjer je moja župnija. V Bohinju, on je misijon vodil in je imel tako kratke lase, kot imam jaz zdaj. In sem je apeliral do mene, sem rekel, kdo pa je ta in kje je. In sem se prijavil k jezuitam in sem bil, takrat so bili, je jezuit, je provincial, je bil v Borovnici, pater Žužek in pater Grošelj. In so me sprijeli, sem potem dve leti bil v novicijatu v Mariboru, potem pa tri leta v Zagrebu. Potem pa misijon, še zmeraj sem bil preblizu doma, od katerega sem hotel zbežati. Torej, teologijo ste študirali? Iz Zagreba tri leta, takrat sem pa potem tale človek, takrat meni se zdi, že potoval v Zambijo, kot ni še bil duhovnik. In mi je dal idejo, da bi sledil tudi jaz in kaj pa zdaj. In sem šel v teologijo, medtem ko so drugi moji sobratje šli v teologijo v Frankfurt, v Nemčijo. Jaz sem pa šel z vidikom, da grem v misijone. Takrat so bili misijoni za slovenske jezuite odprti v Afriki, ne pa več v Indiji, kot je bilo prej običajno, in v Angliji. V Zambiji se pa govori angliško in sem šel potem v Irsko, ki je angliščina, v teologijo. Tam sem tri leta končal in nadaljeval četrto leto. V 72. leta sem bil posvečen duhovnika in še eno leto sem nazaj, da sem teologijo končal. 73. leta pa sem šel v Zambijo in tam sem potem se pridružil drugim slovenskim misionarjem. Nas je bilo 9 takrat. Jaz sem pa bil priključen patru Kokalju, ki je vodil župnijo v Materu. In čez 7 let sem bil, za 7 let sem bil potem v eni podružnici od Matera, ki je postala župnija. In tam sem se učil afriški jezik, Čenjanža. In zelo hitro sem se naučil, ker se je zelo lahko naučiti jezika, če imaš ti ljudi, ki so pripravljeni pomagati. Tam je pa otrok, kolikorkoli so se počaščeni, čutili, da so lahko en mobilcu pomoč bili. Jaz smo se smejali, to in ono, in jaz sem se mimo grede naučil jezika. Brez težav. In nisem bil nikoli kaplaner, kar takoj župnik in začel pridigati. Najprej sem imel tolmače, katehiste so privajali in potem sem pa ponovat, počasi začel sam uporabljati jezik in sem ga uporabljal. Vsa ta leta, 49 let, ko sem bil v Zambiji, poleg angliščine, samo ta jezik. Tako da, ko sem se vrnil zdaj pred 2 letoma v Slovenijo, sem imel težave, da sem moral nazaj iz angliščine in pa iz afriškega jezika prevajati v slovenščino v mislih. Naj povem našim gledalcem, da sva se kar več mesecev dogovarjala, da bi bili gost na našem programu. Kajti, želeli ste se nekako ponovno prilagoditi domačim razmeram? Je težko. Pojela 50 let, to ni šala. V čem je bilo najtežje ta prilagoditev? Ja, meni ni bilo, kot sem že rekel, meni ni bilo težko, ker teh 50 let je tako hitro minilo, da je neverjetno razumeti. Samo en način je možen. Moja, kot vsakega človeka, največja potreba je, da si sprejet in da ti sprejmeš druge. Jaz sem se počutil med Afrikanci, ne vsemi, ampak s tistimi, ki sem jih srečeval, kot doma. Oni so mene sprejeli, jaz pa njih in kaj še več hočeš? Ljubi in bodi ljubljen, to je težnja vsake človeškega srca.
Jaz bi tukaj zdaj nehal zaenkrat. Ja, leta 2022 ste bili zlatomašnik tudi, ne? Tako je, ja. Iskrene čestitke. Pater Stane Rozman, kaj pa vi? Kako ste pa vi prišli do misionarskega poklica? Jaz sem imel od mladosti že željo, da bi šel v misijone. In vleklo me je na Kitajsko. Najprej? Ja. Ampak najprej sem moral potem pa prideti v bogoslovje, pa postati duhovnik in pol, da bi šel. No in pol do duhovništva je precej dolga in ker bi vi radi slišali, kaj se v Afriki dogaja, ne, bom pa to zelo kratko povedal, da sem Marijo prosil, da me pokaže pot. In sem na Breze hodil vsakih 14 dni, 2 leti in jo prosil, da bi nekaj ne naredim. Potem sem se pa znašel v spovednici enega gospoda, kateremu sem rekel, veste, jaz se tako počutim, kot da bi šel kakšen samostan. Pa me vprašal, katerega. Jaz pa sploh na to nisem resno mislil. In me najde, jaz gor pogledam kol kezuitom. Pravi nasprotne spovednice, pa jezuit, pojdi k njemu, se mu spovej in na koncu mu pa še povej, kaj sem jen povedal. Tako sem prišel v stik s patrom Berdenom, Pavlom. In potem ta stik je vstal in se nadaljeval. Rezultat je bil pa ta, da sem potem končal v noviciatu v Zagrebu leta 61. No in pol pa študij, pa vse to študij pa na Hrvaškem, ne, pa v Torontu. Vmes pa sem bil tudi 3 leta v Zambiji kot študent in sem poučeval na gimnaziji oziroma v malem semenišču. In po tistem, ne, ko sem pa vse to stvari končal, so pa rekli, da bi bilo dobro zame, če bi malo prišel Slovenijo prakticirati to, kar sem se naučil, da se pripravim bolje za Afriko. No in so me poslali kot kaplana v Brezje pri Mariboru in do Frauštavden in sem tam patra Prejeca srečal, pa brata Janeza, pa potem Radogosta Grafenauerja, ki je prevzel župnijo, ko je pater Prijac obnemogel. No in eno leto sem bil tam, pa smo dobili novega provincijala, ki je patra Radogosta poklical k sebi. Mene so pa pustili kot župnika za eno leto v Mariboru. In zelo dobro sem se razumel z župljani, smo zelo dobro sodelovali in višek podvigov je bil pa, so bili pa zvonovi, ki smo jih natvezli gor v Turn. In škof Držečnik, Maksimilijan, ne, je bil, jih je pa blagoslovil in je bil tako vesel, ker to so bili eni od prvih zvonov v povojni. Lepo. Ja, so lepo zvonili in tako. Pol pa tisto isto leto sem pa potem šel proti Afriki, a ne. Ja. Pravzaprav ste vidba oba Mariborčana malo, ne? Tudi vi, pater Janez. Ja, v noviciatu 2 leti, ja. 2 leti, ne? Ja, v noviciatu sem tudi jaz tu bil. Eno leto. Danes sta prišla malo prej iz ljubljanskega konca sem na Štajersko. Koliko se je kaj Maribor spremenil od takrat? Ja, jaz ne poznam neče, ko sem se vozil, to je za mene šest nekaj novega. Novo mesto. Ja, težko se človek znajde po teh ulicah, ne? To je vse novo. Ampak kaj sta pa našla? Na kaj sta naletela, ko sta prišla prvič v Afriko, v Zambijo, ne? Na kakšne razmere ste naleteli vi, pater Janez?
na kakšne razmere v ekonomiji ali v kulturi. Na splošno. Ja, takrat je bilo v Zambiji 9 milijonov prebivalcev, v Zambiji je pa ogromna v primeri z evropskimi državami. Za tri Francije teritorij, je bilo pa na vse te teritorije samo 9 milijonov, zdaj, ko so odhajam, jih je pa 20. Po 50-ih letih z 9 na 20 milijonov prebivalcev. Kljub temu, da so bile čistke, med ogromno ljudi umrlo za časa epidemije AIDS, zdaj pa v zadnje pa še COVID-a, ko sem ga tudi jaz sem podlegel COVID-u, skoraj izgubil življenje, ampak sem preživel ogromno ljudi, pa ne. Kljub temu število populacije je šlo gor, ker imajo toliko otrok. In kaj sem jaz tam videl, kjer so otroci, tam je veselje, zato pa vsa mladina hoče izkustvo v Afriko gre in se vrača začudena in presenečena in komaj čakajo, da se vrnejo nazaj. To je veselje, atmosfera, kjer so otroci, je živžav, je življenje, ne pa životarjenje, kot ga poznamo, kjer pomanjka, kjer ni otrok, samo starost in tako naprej. Torej, kaj bi še rekel, jezik sem se naučil zelo hitro in zelo lepo zaradi tega otrok. Ste rekli, ja? Jaz sem, ko sem bil prost, jaz sem se z otroci srečeval, oni so radi igrali nogomet ali karkoli, jaz se s tem nisem mogel ukvarjati, ker če ljudje vidijo, da je en odrasel bel človek, se z otroci igra, to bi bilo za njih nezaslišano. Bi rekli, kako da tale peš hodi, pa bel človek je. To bi moral z avtomobilom. In sem videl, da je to nemogoče. Zato pa, ko sem se s športom se rad ukvarjal, pa sem potem se skoncentriral na športu v golfu, kjer je ograjeno področje in psi se čuva privatnost. In tam sem se jaz potem lahko razgibal. Drugač pa ni bilo peš, nemoj, ne smeš hoditi v Afriki, nevarno, če si bil. Ne. Je nevarno. Pater Stane, vi ste nekaj let pred patrom Janezom prišli tja, nekako ste njemu tudi pripravljali pot. Kako se spominjate tistih vaših začetkov? Kje ste najprej začeli, s kakšnimi obveznosti, s kakšnimi deli? Letalo je iz Londona priletelo v Lusako 11. februarja. To je na Marijin dan. In takrat je bilo deževje. Lurško mater Božjo. Ja, na Lurško mater Božjo. Takrat je deževje v Zambiji, tudi v Malaviju, ne v tem delu Afrike. In sem potem bil nekaj tednov v Materu pri patru Jožetu Kokalju, ki je bil tak dolmi skunenar in je žal se je vrnil, to mi zdaj pravi, da bi rad bil dolostal, tako je pa sem 15 let preživel v Afriki in je Afriko sabo nesel in še zadej v srcu nosi. Tako mi so se dobro zastopila in je želel, da bi bil pri njem katehist. Potem pa je rekel, moraš pa se jezika naučiti. Me je poslal v Malavi. No, ko pa pridemo na letališče, pogledajo potni list, Jugoslavija, takoj me dajo stran in tisti uradnik pravi, dam ti 3 dni, da se pobereš iz Malavija. Mi Jugoslovano ne sprejemamo. Zaradi tega, ker je to bila komunistična dežela. No, in takrat sem se pa pelil z eno sestro, provincialko. Sva skupaj bila, pa sva se pogovarjala, pa me je pa ona to malo uredila, da mi niso takoj nazaj, kaj ne poslali. In sem šel pa
v prestolnico, v Blanto. In tam sem potem pa v letalu je bil pa minister za informacije. In sva se pogovarjala, pravi Rozman, rože. Ja, sem rekel, Rozman, ja, mi imamo pa v naši tele palači, predsedniški, pa imamo krasne vrtove. In me je on z letališča tja pelo, da jih sem videl. In potem je še, seveda sem opovedal, da sem v težavah in me je pelil do župnišča in sem potem noč preživel, potem pa sem že drugi dan na tole, na urad za imigracijo in me je pa zelo neprijazno sprejel. Tako se je zadrl na mene, marš ven iz Malavije. In jaz sem pa potem to njemu povedal, a ne, ko sem prišel. Pol je pa to vzel na znanje in mi svetoval, da grem drugi dan še enkrat na urad. In isti človek, Belci bil. Je bil drugačnega razpoloženja. Mr. Rozman, you are very welcome in Malawi. You can stay here as long as you like. Da, vidiš, pa sem bil sprejet. Zelo dobrodošel potem. Pa sem bil pa tako dobrodošel. Ja, ja, to mi je Msonsi se imenoval. Zanimivo, zanimivo. Ja. Kar 23 let ste preživeli v Zambiji, 13 let na Malaviju, pa potem spet v Zambiji, 5 let, ali koliko, kako je bilo? Ja, tako približen. Vsega skupaj 52 let. Seveda potem so pa tudi študijska leta šteta v, v Kanadi. V bogoslovje. Pater Janez, naj vas vprašam, kaj je za vas bilo tisto glavno, kar ste vi čutili kot duhovnik, kot misionar? V čem ste videli največjo potrebo? Kje bi vi lahko zapolnili svojimi darovi, ki vam jih je Bog dal in poslanstvom za ta afriški narod izpolnili svojo misijo, svoje poslanstvo? Ja, jaz sem svojo identiteto razumel kot misionar katoliške cerkve, ali v ožjem smislu poslanec škofije slovenskih škofov, ljubljanske škofije, ker tere pripadam. In seveda bil sem takrat, do takrat pa že univerzalen, nisem bil samo slovenski misionar, ampak katoliški misionar, katoliški pomeni vesoljni, ne? Ker sem v Irski bil posvečen od kardinala, bišop Ryan je bil v Dublinu 72. leta, potem sem imel novo mašo v Angliji, v Bedfordu, potem sem še nekaj študije imel v Ameriki, tako da sem bil vse svetovljan, tako rekoč, ker smo sodelovali, katoliški misionari so bili predvsem Poljaki, Slovencev nas je bilo 9, Poljakov je bilo mnogo več, potem je bilo Ircev, je bilo tudi zelo veliko in Amerikancev. In s temi sem jaz tako rekoč se čutil ista ena družina, drugo besedo, katoliško. Jaz sem misionar, je bilo moja identiteta. Jaz nisem prišel graditi, recimo zdaj se bo sem razhajala malo z tistankotom. In kot misionar delaj, bodi duhovnik, bodi, to je največje zdravilo proti korupciji, da si človek pristen, da ne lažeš, ne kradeš, ne, da si Kristusov človek, da hočeš biti enak Kristusu. In to je, to traje, to je kateheza, to je, je hrana, Božja beseda, Evharistija. Imeli ste, pravzaprav ustanovili ste vi nekako novo župnijo, tam izjemno veliko samo župnijo. Eno, tri župnije. Tri župnije iz ene župnije, kjer sem bil 10 let. Potem, s kolikimi podružnicami? Torej, koliko je bilo podružnic v Nampund, sem imel 27. 27 podružnic. Ja. To je bilo Langoma, 27. V
Nam punve po 8. Nam punve, ja imaš prav, nam punve, ampak se mi vse Tumbeko, to je nova župnija. In to, če se je bilo, tam jih je bilo pa 7. In če se hočeš, to se je kasneje razvilo. To je bilo v mojem času. Če se hočeš resnično posvetiti evangelizaciji vseh teh ljudi, ki jih je na tisoče, gotovo, ne? Ja. Potem kot misionar imaš dovolj dela, ne? Torej, vsak dan. Je, potrebno je cerkev, na začetku ni bilo nobene cerkve. Po drevesi je bila liturgija in je bilo vse v redu. Razen šole, ker šole so pa bile začetne prve cerkve, kjer so otroci prišli v šolo in z soglasjem ravnatelja šole je bila tudi liturgija, maša je bila redna. Potem pa seveda vsak je imel želja je bila, da se izpod drevesa iz šole, da se ustanovi do cerkev. Graditev cerkev je potrebna in to je bil on zelo v tem pogledu ima prav. Ampak živa cerkev, gradnja je pa še bolj potrebna. To so pa ljudje, ki imajo osnovno idejo, da je Bog je eden in tako naprej. Torej, vero imajo, vero? Vero zelo. Koliko ste jih krstili na leto, denimo? Na začetku sem ja, tudi čez 100, za veliko noč, tukaj sem imel v lescah mašo, brez krsta. To mi je nekaj ni šlo v račun. To ni bilo niti... Samo krstna voda je bila... obnovo krščnih za obljub in krščna voda blagoslov tek in potem špricanje ljudi s to vodo. Krščen pa noveden. To mi je malo čudno zdelo, ampak tako je bilo. Torej, vse skupaj, vseh 50 let, to nikoli nisem štel, ampak več 100. Ampak, da ste lahko obvladovali toliko podružnic, ste morali imeti sodelavce na podružnicah? Zelo veliko in to pa je zelo lahko imeti tam sodelavce. So komaj čakajo tako ministranti, to so na stotine ministrantov. Sam, če imaš dovolj obleke, da se lahko oblečejo. In so zelo veseli in mirni pri dostojanstveno se obnašajo. Šolska mladina tam je velik blagoslov. Tudi moja sestra, ki je 13 let poučevala matematiko, je... Kristina, ne? Ja, je to doživela in je velika razlika. Otroci so prijazni, sprejemljivi, zelo brihtni, mirni in hvaležni. Mimo grede, ko ste omenili vašo sestro Kristino, moramo spomniti naše gledalke in gledalce, da imate vi brata, ki je tudi duhovnik, ne? In je dolga leta deloval kot izseljenski duhovnik v Nemčiji. Tako je, ja. Martin Mlakar, veliki prijatelj in dobrotnik naše Exodus TV. Dobro, ja. Ja. Pater Stane, kaj pa vi? Vi ste pa se spustili v kar prek 90 različnih projektov v teh 50-ih letih. Odgraden, ne vem, če so vse, boste nam vi povedali. Kaj vse ste delali poleg vašega osnovnega duhovniškega poklica evangelizacije? Torej, za uvod naj vam to povem, kaj mislim o gradni cerkva. Ne? Torej, skupaj smo jih zgradili 49. 49 cerkva? Ja, v Malaviju, pa v Zambiji. In od začetka, ko nisem mislil, da bim kjerkrat, da bi jaz to okay, gradil, sem pa v Torontu med počitnicami pomagal zidarjem. In sem jih gledal, kako to gradijo in tako. Ste se priučili? Sem se zraven učil in se potem nisem bal gradnje. Ja, Malta je Malta, cegu je cegu. In to se nalaga in to raste in tako se pokrije. Tako gradnje se nisem bal in mislim, da prvo cerkev, ki smo jo v Mumbu izgradili, je bila cerkev svete Marte. Ja, pa zdaj zadnjo pa je neko veliko katedralo v Lusaki. V Lusaki pa katedrala. Za 3000 ljudi sem zasledil. Ja, tako.
Sam to nisem jaz zgradil, to je bil cel, to je Načkofija pa cela Zambija. Ampak vi ste pa sodelovali? Ampak sem bil sodeloval, posebno na začetku, ja. Ja. Ja, poleg gradnje cerkva ste gradili tudi neke šolske prostore, ne? In V Malaviju predvsem. Tam sem 8 osnovnih šol smo obnovili, pa 4 nove naredili. Gimnazijo? Gimnazijo to je pa, pa to smo pa začeli. Iz Pohorja tukaj doma. Ja, to je pa, njegova, to je pa njegova zasluga. Lojze Podgrešek? Ja. Podgrešek, ja. Na začetku sem bil pa jaz. Samo sem imel preveč dela kot župnik in pa kot torej graditelj različnih projektov, tako da je on potem pa prevzel to gradno in jo nadaljeval in tudi uspešno končal. In ja. Gimnazijo ste ogradili z kilometr dolgim zidom? Tist zid sem pa jaz, no, smo svojimi delavci sem to na zgradil, ja. To je zaradi kakšnih nevarnosti ste to Ker če ni ograjeno, lahko vsak gre na, torej, ali skozi parcelo, ali tudi kaj tam posadi in tako. In če pa kaj najde, pa tudi sabo vzame. In zato je bilo pa potrebno, ja, da se zid okoli naredi. Še posebej, ker je ta šola je torej z internatom. Ne, torej zato varnost tega, pa da potem učenci ne bi kar čez kar se posočili po dnev pa po noč. Ne. Vode ima dovolj Afrika, pitne vode? Pod zemljo. Ja, torej, ja, zdaj še deževje, zdaj še dežuje, ampak zdaj le bo konc deževne dobe. Potem pa ki traja koliko mesecev deževna doba? 8. 8 mesecev? Ne, od novembra do aprila. 8 mesecev ne dežja. 8 mesecev pa ni dežja. Ja. Tako nam vidiš. Ja, in voda je v tleh, to pomeni v zemlji, ampak to je pa treba črpati ven. A ne? Tako da so vrtine se vrtajo, vodnjaki se kopljajo. Kako globoko? 100 metrov. 100 metrov? Ne, če hočeš pitno vodo imeti. Do 50 metrov se lahko pumpa. Če je pa več čez 50 metrov, mora pa elektrika biti. Koliko študentov ste pomagali zgraditi? Torej, enih 30, ampak popravili smo pa pump 250. Da spet delujejo. Ja, da spet delujejo. Ker in bo tako učil, pri tem smo jih pa učili, kako to sami naj bi to sami nadaljevali. Ne? Se nekaj zelo ne stane toliko, da ne bi to vi mogli materialu, torej rezervnih delov kupiti. To je prodate 5 kur ali pa eno kozel, 2, pa to kupite, potem pa vodni inštalater bo pa šel, pa bo tole popravil, pa bodo spet imeli. Pa zberete lahko, tudi prispevate, ko pridete po vodo, lahko prispevate, tako da imate sredstva za popravila. No, to so se kar precej držali, ja. Lepo. Se še zdaj, ja. Pater Janez, zemlja v Afriki je kvalitetna? Zelo. Za pridelavo? Zelo. In tu so, kot sem rekel, Zambija je velika kot 3 iz Francije. Tu so naši nacionalni parki, 44 tisoč kvadratnih metrov, to je kot Švica, en park, je pa ogromno teh parkov. Za živali ni dovoljeno vasi noter biti samo lov in za turizem se oni za streljanje živali je to. Zemlja je pa rodovitna povsod. V teh nacionalnih parkih je pa samo drevesa so
in pa divje živali. Od česa največ ti ljudje živijo, s čem se prehranjujejo? Kaj so osnovna živila? Koruza. Koruza je... Koruza. Ja. Iz koruze delajo neke sorte polento, kar je glavna hrana. Ja. Kaj še pa drugega? Vse drugo pa, če imaš, če imaš farmo, živali, rabiš hrano za živali, če imaš krave, industrija, mleko, proizvodnja, sira in tako naprej. Uh-huh. Kaj pa sadje? Sadje? Sadje pa vse, kar posediš, razen če zalivaš, razen če ni vode, ne, je pa vse. Voda pa, če hočeš postati bogat, moraš pa imeti irigacijo, napajanje iz podvodne kjer je polno vode pod zemljo. Uh-huh. In črpaš in potem napajanje ali drevesa, ali sadovnjake, ali zelenjavo, ali karkoli rase, zelo dobra zemlja. Za Zambijo je znano, da je poleg Čila menda v vrhu v proizvodnji bakr, ja. Bakra, ne? Ja. V svetu. Ja. Zakaj je pravzaprav tako obobožanje v Afriki, ko pa je po drugi strani tako bogata? Zaradi korupcije. Prej so bili kolonialisti, ki so črpali to bogatstvo, za cenen denar so delovno silo uporabljali, bogatstvo pa izvažali ven, sebe bogatili, za domačine pa niso skrbeli, kot bi morali, bilo pa je kljub temu veliko napredka zaradi tega, ker so hoteli sami biti v dobrem okolju. To so bila V Koperbeltu, to je del, kjer je deloval Miha Drevenšek. V Koperbeltu so bile mesta Mafulira, Kitve, Ndola, to so bile sjajne mesta. Z golf igriščem in kot kje v Evropi. Ampak potem je pa kolonizem zgubil, so pa domačini prevzeli, domačini pa so sedli na vse, kar je bilo zgrajeno, bi se več ali manj pognali in sami prevzeli vodstvo. Oni pa ne znajo, da je pa korupcija, so pa sebe bogatili za ljudi in pa ni bilo mar. In to je razlog. Kako pa danes, po tolikih letih, ko ste misionarji tam v pomoč tem ljudem iz vseh koncev sveta, verjetno si predstavljam, koliko so danes ti ljudje že sposobni sami poskrbeti zase v materialnem smislu, da bi preživeli? To je šole so začetek, da se ljudje začnejo razumeti in to in ono. In v začetku katoliške šole, pa protestantske tudi, so učile ne samo veruke in tako naprej, ampak so šole bile zelo kvalitetne in so se izobraževali domačini, katoliški, na primer, prve vlade so bile, ministri so bili katoličani, zelo, zelo dobri, ampak obenem pa tudi slabi v tem pogledu, da niso mogli svoje kože skočiti. Ko pride do denarja, niso bili pošteni, kot bi morali biti. In 100 let je krščanstvo je premalo, da bi človek njih obsojal. To gre počasi. Razvoj, da se zavejo. In ne moreš ti pričakovati, da bodo tako kulturni ali pošteni, kot je Evropa, ki je 2000 let že krščanska. Ne? In tudi zdaj vidite, če hočeš, tudi v Evropi, zdaj krščanstvo gre dol in s tem gre pa tudi poštenost in vse skupaj. Pater Stane, kako ste vi doživeli in doživljate afriškega, zambijskega ali malavijskega človeka? Kakšen človek je to? Zambijci in Malavijci so zelo
bi rekel, preprosti, pa pošteni ljudje, resnicoljubni in torej ne bodo se kregali, ampak naprimer, če ste vi Zambic in jaz tudi, bomo mi dva govorila, ampak jaz imam nekaj proti vam. Jaz vam to ne bom povedal. Ampak vi uganete, da vas jaz sovražim. In bova tako prijazna, kot, da bom vas gledala kot najboljša prijatelja, obenem bi pa vam zasadil nož v srce, odzad. Kaj ne? Na pogled je vse fajn, no, noter se pa dogaja, pa so glih tako, kot smo mi. Smo vsi tako krvavi pod kožo. Ne? Imajo tam neke vrače, ne, ki presujejo. Ja, torej, zakaj so takšni? Ja? To je pa zaradi tega, ker se bojijo drug drugega, da se ne bi zastrupili. Zastrupljanja se pa bojijo. Uh-huh. In strup pa uporabljajo vrače. Ja? Pa tudi ljudje, če nekdo nekoga jezen, zelo jezen, ne, mu bo nasul strupa v vodo ali v pivo in tako. In bo, ja. Umrl? Ja, seveda pa bo pa umrl. To se je zgodilo po glavarju Kabulove Bulve v Mumbi. Čakajte, da vam to povem. On je imel 6 žena, pa je še 7 vzel in tam mlajša se je pa nekaj zameril. In ona mu je, ko je bila tam gostija, je njemu dala malo strupa od krokodiljev jeter prahu. In on je lepo umrl in smo ga slovesno pokopali. Ja. In to je bilo javno znano? Jaz sem bil nad njegovem pogrebu, ja. Na katerega na grob so dali meter debu beton, da njegova duša ne bi ven prišla, pa bi še kaj škode delala. Ja. Pater Janez, Afričani so zelo čustveni ljudje, tudi ko Pater Stane omenja pogreb recimo, o pogrebu imate zato misionarji in evangelizatorji možnost nekako še bolj. Smrt oni doživljajo res iskreno. Smrt je za vsakega težek problem, kaj ne? V Afriki pa imajo to navado, da se ne glede, kjer cerkvi popade, skupaj vsi pridejo se posloviti od znanega, če je precej znan. In to je velika prilika, to je ogromno ljudi skupaj in to par dni, noč in dan. Žalujejo. In je prilika, so odprti. In če imaš takrat mašo, bodo vse drugi protestanti, vsi bodo na enako iskreno darovali Bogu. Mogoče veliko tudi iz strahu, ker vedo, da je odzadej Bog poklical tega, Boga je ustvaril in Boga je vzel. Ne, in to je treba izkoristiti. Mislim, to je bila moja glavna pomaga tam, to je treba izkoristiti, ker zdaj se vidi v tele dobi, zdaj, ko smo v velike noči, imamo vsi poslanstvo, da pričujemo. Če imaš ti to vero, jo moraš deliti in to so zelo hvaležno so sprejemali. Zato pa v tej priliki sem jaz videl, to je zlata jama za dohodke, za duhovnike, ki so odvisni od darov iz z bogatih držel, to pričakuje, tu imajo pa zlato jamo, pa jo ne znajo izkoristiti. Mm. Prej ste omenila patra Miho Drevenška, že pokojnega slovenskega minorita, dolgoletnega misionarja v Zambiji. Mm. On se je tudi nekako, bom rekel, vtikal, ne, pod narekovaj v politiko prek svojih medijev, hotel je pomagati tem preprostim ljudem, jih zaščititi pred korupcijo in tako. Zato je včasih tudi nastradal. Ne? Yeah. Kaj pa vidva? Ste tudi kaj v tej smeri delovala? Tudi bila v nevarnosti kdaj? Ja, torej,
Jaz sem, ko sem bil župnik v, pri svetem Ignaciju v Lusaki, sem prišel v stik z ministri, z ambasadori, z tem trgovci, tako smetana je prihajala v našo cerkev, ne da. No in sem imel stike z njimi, ja. Takrat je ravno prišel iz zapora in na smrt obsojen, so ga potem spustili. To je bil... Kapepe. Ne, Valentin Musakanja. In on je takrat je ustanovil novo stranko, ki je potem tekmovala na volitvah in on je takrat torej premagal pravzaprav Kaundo. In jaz sem temu priča, ker mi dva smo bila velika prijatelja. On je hodil k nam v cerku in takrat smo pa začeli popravljati streho pri svetem Ignaciju. In on je bil tam v odboru za nabiranje denarja pa v tej organizaciji. In smo v rekordnem času lokalno zbrali vsa potrebna sredstva preko 100 tisoč dolarjev, kar je bil fenomen za takrat. No in potem sem pa jaz dobil dar. V dar sem dobil večjo vsoto denarja, da bi bolnišnico začel delati v Nangomi. Takrat mi pa on potem priskočil na pomoč in organiziral svojimi prijatelji odbor in smo potem sodelovali in tako je nastala torej misijon v Nangomi in zgradne bolnišnice in potem vseh drugih objektov. Ste pa bili enkrat tudi... Slovenski tudi... zdravniki so se ja, tam... Zdaj pa, torej eden od teh programov je bil tudi obisk slovenskih študentov medicincev zadnje leto. Tukaj iz Maribora končali, in iz Ljubljane, menda, ne? Tudi iz Maribora, ne več z Ljubljane, ampak tudi iz Maribora, ne? So dol prihajali in še ta program še sedaj obstoja, kljub temu, da mene že na misijonu tri leta ni. Oziroma, jaz sem potem iz Zambije, sem bil predstavljen v Malawi, so tudi tja prihajali, a ne? Tako sem jih sprejemal. In ta program je pomaga študentom medicine pa tudi drugim, ker poleg medicincev prihajajo tudi drugi študenti organizirani organizaciji POTA. Te sem tudi gostil. A ne? In zelo hotel sem pomagati ljudem, bolnim za AIDS-om od začetka, tako da bi skupina medicincev oziroma zdravnikov pa duhovni pomočniki, to katehist, duhovnik, da bi šli in jih redno obiskovali. AIDS-a ste menda imeli veliko, ne? Za AIDS od začetka je bil grozen, ne? Kaj pa pijača? Tudi pijančevanje je menda tam problem, ne? Ja, zdaj smo hitro skočila od medicincev na pijačo. ta program, ne, ki naj bi ga izvedel, to je obisk bolnikov po vaseh, je bil povezan tudi z razvojem. Ker bolnikom, bolnik za AIDS-om, smo tudi priporočali, naj se aktivno ukvarjajo z sadjarstvom, pa kokošine imajo, koze, pa vrtove. In tako da bi oni svojim delom se tudi usmislili malo življenje. Ne? In to je zelo, zelo se je prijelo. Ja, in to te skupine še zdaj obstajajo. Vi ste še danes povezani verjetno s temi študenti, ki so danes zdravniki, ne? Ja, tudi, ja. Te so ga rešili, je bil tri tedne v komi. Ja, eden od njih me je rešil, ko sem bil v komi. Kaj se vam je zgodilo? Ja, zbolil sem za COVID-om.
takoj drugi mesec, ko sem se vrnil iz Afrike, zdaj iz Arnične. In samo te predno sem šel v bolnico, samo telefoniral, sem rekel, jaz sem bolan in tako, da grem zdaj v bolnišnico. No, pa se je pa on zanimal, ki je sem, ne. On je pa imel tole oddelek za specializiran oddelek za covidne bolnike. To je doktor Marko Noč. Uh-huh. Ja, in se je zanimal, ki je sem, sem bil v poslan Petra Držaja bolnišnico in je vprašal šefa tam, kako je s Stankotom Rozmanovim. Pa pravi, 50, pol, pol, najbrž ne bo nič. Pa rekel, pripeljite mi ga doli. In so me dol peljali, pa se je pa on posebej zavzel za me. In tako, da smo se srečala, je še zdaj se je dobro spomnil in rekel, veš, tebe je rešil čudež. Je, Pater Stane, kako čudež, bi se vi se zdaj še vračali v Afriko? Še imate na meni iti nazaj, slišim. Že lani sem bil tam, ko sem zlate maše ponavljal. In je bilo, zelo sem kar zaživel. Kaj še čutite sedaj, da bi morali še storiti tam? Ja, torej, jaz sem jim različne stvari v blubu, ampak od tu jim ne morem pomagati. Zdaj jim bom šel dol povedati, naj začnejo delati, potem mogoče bomo pa kaj pomagali. Kjer sem pa, smo pa naredili 49 crkva, se rekel, dajmo še 50. Da bo. No, to bi pa rad naredil, še pomagal narediti in to v Mumbi, ker na tem, v delu mesta, ki se jim cerku tam je Svete Marije, da bi naredili cerkve, cerkve Matere Božje, in ta cerkev bi tudi postala župnijska cerkev, nova župnija bi bila ustanovljena. In nadškof Alek Banda, ki sem ga dol srečal in so se potem tudi v Slovenijo, v Sloveniji srečala, sem ga tudi v Ljubljano pripeljal in je potem se pogovoril z nadškofom Stanislavom Zoretom, ja, pa z Jožetom Kopajnikom, tako da smo malo našpilali tele kontakte, mogoče bo ok, bomo zaprosili tudi pomoči. Za pomoč. Za pomoč. Lepo. Je pa težko organizirati tudi tu. Mimo grede, to je menda škof, ki je pokopal patra Miha Drevenška v Zambiji. Ja, on je to potrdil in ko je prišel na obisk, me je prosil, da če ga peljem na v vas, nekjer je on, s kateri je on doma, nekjer je bil rojen. Iz Pobrežja pri Vidmu, pri Ptuju. Ja, ja. In ata pa mama seveda sta umrla, ne, sestre pa smo pa našli to družino in se so se lepo pogovorili. Lepo. So nas po njihovo kar lepo pogostili. Lepo, lepo. Tako in to je bil spomenu. Zelo visoki obisk. Ja, tako. V Videmski fari, v Župniji Svetega Vida, pod Halozami. Ja. Lepo. Pater Janez, naj vas ob koncu vprašam, kako gledajo danes ti afriški ljudje, pa tudi afriška cerkev, tamkajšnji duhovniki, poklicev je dovolj, ne, novih, kako gledajo sedaj na vas, misionarje, ki ste prišli k njim na pomoč iz drugih držav? Približno tako, kot so Slovenci gledali na nemčke duhovnike, preden so slovenski duhovniki prevzeli njihova mesta. Duhovniki gledajo na nas kot, pojdite že nekaj, da mi bi radi na vaše mesto prišli. Medtem, ko ljudje pa nas bolj cenijo kot njih in to je pa potem, njim to ne gre v nos, tako rekoč. To je nakratko resnica. In je naravno, kot sem rekel, v Sloveniji smo tako delali z misionarji, ki so bili ali z Irske, ali Nemčije v glavnem. Yeah. In župniki tukaj in župniki so komaj čakali, da gredo. Če bi pa dober župnik, so pa ljudje rajši. Bolj so zaupali unmu, kot pa domačinu. Pater Stane,
Še za vas zadnje vprašanje, tudi v materialnem smislu, kajti vi ste se materialno veliko angažirali za tamkajšnji narod, ne? Zambijce in Malavice. Koliko je v resnici potrebna danes materialna pomoč različnih dobrodelnih organizacij, da se vsi angažiramo še za te ljudi, za ta narod? Ali so oni že sposobni tudi kaj sami preživeti? Kajti nekje sem zasledil, da tudi mašne intencije, da nimo pričakujejo še nekje iz Evrope, pa imajo vendar dovolj svojih poklicev in možnosti, da bi lahko preživeli na tak način. Kako gledate vi na to? Ja, veste, po eni strani bi bilo bolj, da nas dol zdaj ne bi več bilo in da ne bi dobili nobene pomoči več. To bi bilo idealno gledano z našega stališča, da bi se tam razvoj hitreje, da bi se pospešil, da bi sami začeli delati. Ne? Uh-huh. Oni že delajo. Ne? In jaz, ko sem šel lani na obisk, sem povsod, kjer sem bil, sem videl, da so vse tisto, kar sem delal, so naprej peljali in še razvijali. Uh-huh. Tako sem v Malaviju, sem jim samo začrtal eno cerkov, uh-huh. ne, smo začeli kopati, sem rekel, no, zdaj nadaljujte, pa temelje, ulite. To so pa videli, kako smo v drugi vasi, na drugi podružnici to delali. In so sami naredili. In ko sem tja prišel, je bila streha gor. Poglejte. In cegli narejena, pravi, to smo vse, župnik nam ni nič pomagal, vse smo sami naredili. Ja, samo pride pa mašoma, pa blagoslav, jaz tiste cegle gledam, in cerkev je pa imema pa cerkev vseh svetnikov. A tako? Se rekel, vidite, krasno, vsak cegu, to je pomeni opeka, uh-huh. je eden svetnik. Tako. In to ste vi, zdaj ste vi cegle noter dali, uh-huh. zdaj pa še sebe dajte, ugradite jih v duhovno zgradbo, pa boste krasno tole podružnico razvili, morda bo še župnija postala. Lepo. Pater Janez, vi že pa sedaj drugo leto pomagate doma v slovenski cerkvi, nekje na Gorenjskem, ne? Uh-huh. Kaj so vaše zadolžitve? Kje ste trenutno? Jaz sem na Brezjah dobil poslanstvo, da sem duhovni hišni duhovnik sestram, šolskim sestram na Brezjah. Uh-huh. No, mi ogrede, one pozdravljajo, ko so slišali, da prihajam v Maribor, so zgleda, da so jih je veliko tukaj. In sem... Pozdravljajo Maribor in Mariborčane, oziroma okoličane. Kogar srečam. No, uh-huh. In zdaj pa po telem televiziji, pa tudi v Maribor, tudi v mojem imenu, jaz pozdravljam, ker jaz sem dolgujem, Maribor je Gospodska ulica, je še obstaja. Še. Vam je zelo všeč. In kaj pa, tam sem, stanujem čist blizu oltarja Brezdanske Božje Marije Device. In nekaj 100 metrov stran je pa konvent šolskih sester in tam vsak dan uh-huh. mašujem v sedmih mašo in so zelo hvaležni, da to je pa tako, nimajo poklicov, stare so, nekatere še starejše od mene in odkar sem tam že 5 pogrebov imel in so lepe spremljene za umret in to je moje poslanstvo. Ampak dokaz, pomagate pa še tudi na okoliških župnijah, to ne? To pa je, v Radovljicom večkrat, ker je pomankanje duhovnikov, potem v Lescah je pa župnik uh-huh. po imenu Marko Avsenik iz Koroške Bele, uh-huh. ki je, ima 3 župnije uh-huh. in on je prosil na škofiji za pomoč, škoga je pa za kmen poslal. Škof je pa meni organiziral to stanovanje na Brezjah,
sem rekel, sem dolžan, dokler lahko pomagam. Malo meni je mraz z matro. Z 7 zjutraj je zelo mrzlo, tudi par 100 metrov, ko grem potem, me je skrbelo. In zdaj pa seveda je, da se gre na toplo in bo boljše. Torej, tale zadnji teden, veliki teden, sem pomagal spovedovanje po teh, Kamna Gorica je ena župnija, ki jo on upravlja, pa Lesce samo. In polna cerkva je bila, na Vigilijo sem imel mašo tam in procesije pa nisem, se me je pa usmilil, je pa župnik sam nosil, je zelo težka veštranca. Ja, iskreno smo zelo počaščeni, da sta prišla v naš studio. Resnično, pater Janez, vam res iz srca želimo, da bi se nekako dobro sedaj počutili spet doma po tolikih desetletjih v Sloveniji, da bi vas Bog še poživljal, kakor tudi vas, pater Stane, ki se vračate nazaj v Zambijo. Samo na obisk. Samo na obisk, kakorkoli. Ja. Ne? Nekaj še jim boste verjetno pomagali, ne? Ja, če bo Bog dal. Ja. Pa če bodo ti, ki pomagajo, velikodušni. Srečno pot, pa srečno vrnitev. Naj vaju oba še naprej Bog resnično poživlja, da bi še dolgo ostala med nami, kajti zelo smo ponosni na vaju. Ogromno delo sta opravila in še upravljata. Hvala za obisk. Hvala lepa tudi za vaše delo, za tole televizijo. Ja, hvala lepa za povabilo, a ne, in pozdrav vsem bravcem, poslušalcem, pa gledalcem tako. Exodusa. Hvala lepa tudi vam, drage gledalke in gledalci, za vašo pozornost. To sta bila torej naša velika slovenska jezuitska misionarja, desetletja delujoča v Zambiji in Malaviju, pater Janez Mlakar in pater Stane Rozman.